Tokratni videočasopis posvečamo tragično preminulemu dolgoletnemu predsedniku društva Auris, gospodu Zdenku Tomcu. Njegova smrt nas je presenetila, saj smo z njim že posneli nekaj materiala, ko smo pripravljali oddajo o njegovem delu na področju gluhote in naglušnosti. Gospod Zdenko Tomc je bil eden tistih ljudi, ki je skromno in zavzeto vse svoje življenje posvetil za dobro gluhih in naglušnih vse Slovenije. Dejaven je bil tako v društvu Auris Kranj, kot tudi v organih naše zveze. Bil je dolgoletni član predsedstva oziroma sedanjega UO na Zvezi društev gluhih in naglušnih Slovenije. Član komisije za letovanja, dolgoletni član uredniškega odbora, nekaj časa član gospodarske komisije, več mandatov delegat skupščine Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Med drugim je sodeloval tudi pri nastajanju zakona o uporabi slovenskega znakovnega jezika. V intervjuju z njim smo poskušali izvedeti, kaj vse je naredil za populacijo z okvaro sluha, vendar nam v svoji skromnosti tega ni povedal, saj je vse skupaj smatral za samoumevno. Opozarjati na gluhe in naglušne je bil njegov način življenja.
Gospod, vem, da prihaja dosti razlog. Pa tu tralanje,
Kako si, šefe? V redu, v redu. V soboto, 30.6. leta 2012, je na občinski proslavi v prekrasnem večernem ambientu starodavnega škofjeloškega gradu gospod Zdenko Tomc prejel srebrni grb občine Škofja Loka za dolgoletno delovanje na področju invalidskega varstva na lokalni in državni ravni. V obrazložitvi je bilo še zlasti poudarjeno njegovo dolgoletno uspešno in plodno predsedovanje društvu Auris, delovanje v številnih organih na lokalnem in državnem področju, delovanje v družbeno-političnem okolju na Gorenjskem in še zlasti ustvarjalno delovanje v matični občini.
Podeljujemo drugi srebrni grb občine Škofja Loka za leto 2012, ki ga prejme gospod Zdenko Tomca za aktivno družbeno-politično delovanje na vseh področjih osebnega udejstvovanja invalidske problematike v Republiki Sloveniji. Zdenko Tomc je kot dolgoletni predsednik medobčinskega društva gluhih in naglušnih za Gorenjsko Auris Kranj v 4 mandatnih obdobjih svojo aktivnostjo in predanjostjo odločilno pripomogel k prepoznavnosti gluhote na državnem in lokalnem nivoju. V več kot 56-letni zgodovini delovanja društva je svojo požrtvovalnostjo pustil izjemen pečat na poti k lastnim prostorom, kjer gluhi, naglušni in gluhoslepi uporabniki lahko izvajajo psihosocialne programe in dejavnost društva. V najtežjih trenutkih se je odločil in sam osebno obiskal številne podjetnike in delovne organizacije na Gorenjskem in z osebnim pristopom takrat zbral zavidljivo vsoto finančnih sredstev, ki so odločilno pripomogla k dograditvi lastnih prostorov v Kranju. Poleg nenehnega iskanja pomoči in razumevanja pri aktualni politični oblasti je nenehno opozarjal tudi na dejstvo, da je gluhota po mednarodnih standardih ena najtežjih invalidnosti, ki pa je žal očem nevidna, kar posledično vpliva tudi na to, da je gluhota invalidnost z najmanj priznanimi in uveljavljenimi pravicami. Svojim dolgoletnim delovanjem v številnih organih društva in zveze društev je odločilno pripomogel tudi k prepoznavnosti gluhote, kakor tudi k prepoznavnosti svojega domačega kraja v svetu tišine ter širšem medijskem prostoru. In tudi po njegovi zaslugi je bilo mesto Škofja Loka večkrat predstavljeno v oddaji Prisluhnimo tišini na prvem programu Radio-televizije Slovenija, kakor tudi prijaznost in dostopnost domačega mesta invalidom. Škofja Loka je bila izključno po njegovi zaslugi izbrana tudi kot gostitelj mednarodnega dneva gluhih, kjer so se na množičnem srečanju zbrali številni gluhi, naglušni in gluhoslepi iz vse Slovenije in tudi iz zamejstva. Ob tem je potrebno poudariti, da je tistega leta kot aktiven član filatelističnega društva Lovro Košir realiziral lastno idejo o posebni znamki, posvečeni mednarodnemu dnevu gluhih, ki jo je izdala Pošta Slovenije. Ta specifična znamka je vključena tudi v edinstveno zbirko znamk iz vsega sveta, posvečeno invalidski problematiki, ki so jo leta 2011 v sodelovanju z občino Škofja Loka in filatelističnim društvom Lovro Košir predstavili v Škofjeloškem Sokolskem domu v sklopu kulturnih dogodkov ob vsakoletnem praznovanju Mednarodnega dneva gluhih, kjer je v uvodnem nagovoru župan občine Škofja Loka, magister Miha Ješe, pozdravil številne ugledne goste iz sveta tišine in filatelistične zveze Slovenije, kakor tudi iz domačega družbeno-političnega okolja. Zdenko Tomc je na vseh področjih osebnega udejstvovanja pozitivno vplival na prihodnost dejavnosti in vztrajno mlajšim rodovom nesebično posredoval pridobljeno znanje. In zato se mu ob zaključku aktivnega družbeno-političnega delovanja podeli srebrni grb občine Škofja Loka. Zdaj bo njegov stol v pisarni društva Auris prazen. Gospod Tomc, dovolite nam, da se vam zahvalimo za vse dobro, kar ste storili za gluho in naglušno populacijo. Počivajte v miru.